začel se je z ruzakom za mene. Zatem je pač prijateljica želela istega in ona je bila tudi pobudnica, da sem naredila sploh logotip. Jaz takrat sploh nisem imela imena, to sem pač naredila pač se pruzak brez vsega. Ona je takrat to videla in je rekla, da pač istega želi in ko sem ga dala, je rekla, ja, kje pa je kakšen logo, to mora biti pač znamka, ne moraš kar tako. In sem se res igrala s temi logotipi, sprobavala, pa se je en zlomil, pa sem ga zamenjala, pa risala krog, kvadrat, trikotnik. Prijateljico Katarino Tavčar sem prosila, da mi na roko zriše ime, tako da sva se z njo potem še okoli tega igrale, tako da je podpis Frachella unikaten, a ne ročno narejen. In tako je nastal ta trikotnik in jaz sem takrat ta ruzak dala in to sliko prvo tudi objavila s tem trikotnikom. In potem so prišla naročila in potem sem naročila 5 logotipov, šla kupit blago za 5 ruzakov, naredila, to so bile predvsem prijateljce ali pa tako neki znanci, a ne? In iz tega je kar rastel. Jaz razmišljam in klik mi naredi, narišem in naredim prototip. In to je res pač ono, navdih, un trenutek, ko nekaj začutiš, kaj je to. V bistvu se vse začelo z neko foro med prijateljcami, mavrice, unikorni, bleščice, neka taka mogoče otroški pridih, ne, ker smo bile punčke pa to, ampak te bleščice so tako, meni so tako, oh my god, ne, vse se bi mogli svetati. Tako da to je bil tako pač čist tak samoumneven korak, da bom šla v to smerno. Že čudno, da še prej tega nisem imela.